Evo, narisali bomo en klanec. In naš cilj je, da dvignemo breme na vrh klanca. Zdaj sta pa dve možnosti. Prva možnost, da telo dvignem na vrh, tako da premagam silo teže. Pač dvignem telo na vrh in zato potrebujem silo, ki je vsaj tolikšna kot sila teže. Se pravi, to bomo zdaj označili z F1 in F1 je enako FG. Druga možnost pa, da telo vlečem po klancu navzgor. Predpostavimo, da je klanec gladek, kar pomeni, da ni trenja po klancu. Dolžina klanca je S2. Sila, ki jo moram premagati, pa je odvisna od naklona klanca in jo ugotovim tako, da silo teže razstavim na dve komponenti. Na pravokotno komponento in na vzporedno komponento sile teže. Torej, telo lahko povlečem po klancu navzgor, tako da premagam to silo, vzporedno komponento sile teže in to silo bom zdaj označil z F2. Zakaj v resnici gre? Klanec nam zmanjša silo, potrebno, da breme spravim na vrh, vendar na račun podaljšanja poti, kar pomeni, da bomo lažje vlekli breme po klancu, ker je sila manjša, vendar bo pač pot daljša. Delo je neodvisno od tega, kakšno pot smo pravili, če smo spravili breme na isto višino. Zato zdaj lahko primerjamo delo. Možnost 2, delo A2 je F2 krat S2, možnost 1, delo A1 je F1 krat S1. Ker je delo enako, lahko enačbo izenačimo in dobimo razmerje sil. Sili sta v obratnem sorazmerju z opravljeno potjo. To preprosto pomeni, daljši kot je klanec, manjša bo sila. Končno lahko iz tega razmerja ugotovimo enačbo za silo, ki je potrebna, da breme povlečemo na vrh klanca. Odvisna je od teže bremena in od razmerja med višino in dolžino klanca.